Dobro večer, lepo pozdravljeni na skoraj, bom rekel, drugi že pomladni dan, ki ni čisto navaden dan. Pred nekaj leti, 21. marca 2013, je prisegla vlada Republike Slovenije, ki je imela več posebnosti, kot bomo slišali v današnjem večeru. Ampak verjetno največja posebnost je bila, da je to vlada, ki jo je prvič v zgodovini Slovenije vodila ženska, in sicer gospa Alenka Bratušek. In druga posebnost te vlade je, da je začela svoj mandat v najbolj nemirnih časih, v, bom rekel, zadnji zgodovini Slovenije, samostojne Slovenije, in tudi o tem več v današnjem pogovoru, še več pa seveda v knjigi, ki jo nocoj predstavljamo. Knjiga ima naslov V svojih čevljih. Mnogi v tej dvorani veste, kaj pomeni ta naslov, kaj z njim sporočamo. Več o tem pa seveda skozi pogovor, ki ga bomo nocoj predstavili Alenka Bratušek, Tadej Golob in pa moja malenkost. Najprej seveda vprašanje Alenki, osrednji junakinji te knjige, če rečem tako. Zakaj pravzaprav knjiga? Alenka, prosim. Preden dam ta odgovor, seveda tudi z moje strani en lep pozdrav vsem in sem vesela, da ste se odzvali mojemu vabilu.
Ja, 21. marec, 5 let nazaj, je bil poseben dan. Vlada je sicer prisegla en večer prej, ampak takrat smo imeli prvo sejo vlade. Tako da namenoma predstavitev knjige tudi 21. marca. Pa še nekaj zahval bom naredila, preden odgovorim na vprašanje. Te knjige ne bi bilo, ker ne bi bilo vsebine, če v moji družini ne bi bilo razumevanja za to, kar se grem. Verjetno niso prav veseli, ampak me podpirajo ali pa vsaj zelo ne nasprotujejo. Tudi njihova življenja bi verjetno bila veliko lažja, če se sama ne bi ukvarjala s politiko. Kot drugo, te knjige ne bi bilo, ker ne bi bilo vsebine, če ne bi bilo mojih ministric in ministrov in tudi koalicijskih partnerjev. Tako da še z tega mesta hvala, da ste takrat bili del te, jaz sem prepričana, uspešne zgodbe. Seveda hvala Tadeju, da je sprejel izziv in pisal tudi o politiki, kako je bilo težko, bo povedal sam. Hvala mojemu prijatelju Rudiju Španzlu, da je narisal, lepo narisal moje čevlje, ki so na prvi strani, in tudi Jani Jošlaj, da je tako lepo oblikovala to mojo knjigo. Zdaj pa, zakaj knjiga? Zato, ker so tisti časi, tisti 2 leti, 13 in 14, bili prelomni leti, seveda najprej zame, ampak tudi za državo. Po eni strani sem vesela, da se pravzaprav danes ne govori več o tem, kako težko je takrat bilo, ker to pomeni, da pač smo tiste slabe stvari pozabili. Velika večina ljudi pa pravzaprav sploh ne ve, kako po robu smo hodili, kako malo je manjkalo, da v naši državi ne bi bila kakšna drugačna zgodba, mogoče takšna, kot jo danes spremljamo v Grčiji. Ja, treba je bilo sprejemati težke odločitve, ljudje nam niso ploskali, ampak če veš, da je nekaj dobro za ljudi in za državo, potem pač to narediš. V knjigi je tudi marsikaj, kar do danes niste vedeli, ampak to tudi danes ne bom povedala, to boste morali prebrati. Danes so me novinari spraševali, če bo zaradi te knjige name kdo bolj jezen. Moj odgovor je, da nobeden bolj, kot je že danes. Je pa v njej zapisan moj pogled na dogajanje stvari iz tistih 2 let. Še bolj sem pa vesela, da je v knjigi zapisano tudi razmišljanje mojih političnih sopotnikov, pa tudi prijateljev. Hvala lepa, Alenka. Avtor knjige je Tadej Golob. Lahko zdaj rečemo že kar priznani slovenski pisatelj. Vrhunski alpinist, pa ne bom našteval, ker bi nam vzelo preveč časa. Ampak Tadej se je že dokazal z nekaj biografijami. Gorana Dragiča, Petra Vilfana, Zorana Predina. To pa je, kolikor vem, Tadej, prva, bom rekel, politična knjiga, ki si jo napisal. Zato me zanima, kako da si sprejel ta izziv, kako si ga doživel in kako je bilo biti v političnih čevljih. Najprej lepo zdrav, me veseli, mislim, slovenski pisatelj ponovat ni deležen take množice, ne, v predstavitvi knjige. Ja, stvar je taka, mene je Uroš Grilc poklical in mi je predstavil to idejo. Mi da se z Urošom poznava že z plezalnih, mislim, časov. In jaz sem najprej rekel, in mi je povedal, da je ena od nalog te knjige tudi neke vrste učbenik za študente politologije pa ekonomije in vse to. In jaz sem odklonil najprej, ne. Ker jaz sem na fakulteti za družbene vede, eden od redkih predmetov tovrstnih je bila statistika, ki sem ga komi naredil. Ne. Tako da sem, ampak potem me je pa začeli zanimati in nekako sem se lotil tega na podoben način, kot sem se z Goranom Dragičem. Ne. Alenka je seveda glavna oseba v tem filmu oziroma v knjigi.
Obenem smo pa pri vsakem poglavju še relevantne ljudi poklicali, ne? Ker je bilo spet doskrat prav zabavno še z enim drugim Urošem Čuferjem. So se dobila, ne? Spet smo pri ekonomiji, mi je razlagal na dolgo in široko. Jaz sem kimal in to posnel in pretipkal. In potem me je poklical. Je rekel, veš kaj, bom to jaz sraj napisal. No. Pač nisem sam jaz v tej državi, ki imate težave s Excelovimi tabelami. Ne, tako da. Skratka, bilo je po svoje zelo zanimivo, ker se mi je odstrl nek nov svet, ki ga bom mogoče uporabil v kateri od kriminalk, ki jih bom še napisal. Marske novega sem se naučil, spoznal tudi zelo zanimive ljudi in zdaj, ko se zahvaljujemo, že zahvalil bi se seveda vsem, ki so sodelovali. Moram pa še enega omeniti Jerneja Pavliča, ki je pri Alenki Alfa in Omega, kar se operative tiče. Ja. Mislim, jaz sem navajen delati s temi uredniki raznih založb in kar pomeni, da moram bolj ali manj vse jaz narediti. Tukaj sem pa prvič imel res podporo tako, ne. In seveda bi se rad zahvalil Lenki, ki sem spoznal, zakaj pravzaprav takrat nismo prišli pod trojko, ne. Nisem edini, ki misli, da je... mislim, da se zna pač obrniti, kot se rečemo, ne. Hvala lepa, tedaj seveda bomo kasneje odgovarjali na vprašanja, verjetno bo kakšno vprašanje tudi zate. Ostanimo še pri predstavitvi knjige, izdala jo je založba Didakta, njen direktor je Rudi Zaman, ki je tudi nazoj z nami. Predvsem bi rad povedal, da založba Didakta izdaja več, oziroma je že izdala več knjig tovrstne vsebine, več pa seveda Rudi Zaman predvsem. Kako da ste se odločili, da greste v izdajo knjige aktualne slovenske političarke? Dobar večer. Pred leti je Didakta zasnovala zbirko, ki bi na kritičen in zelo transparenten način oblikovala nekatere poglede na politično in kulturno življenje Slovenije. In pač prvi ugledni avtori te zbirke so bili dr. France Bučar, nemški politik Joška Fischer in tako naprej. In ko je prišla pobuda, da bi morda izdali tudi knjigo, ki opisuje biografijo in delo gospe Alenke Bratušek, se nam je zdela ideja izredno zanimiva in izredno navdušeno smo sprejeli to pobudo, da se uvrsti v to zbirko tudi ta knjiga, ki nam v tem predvolilnem času prikazuje nekatere poglede in s tem preventivno preprečuje polresnice in druge dileme pri posameznih vprašanjih, ki se bojo pri nadaljnih poteh volitev in politike dogajali. Mislim in verjamem, da je ta knjiga tako dobra, da bo Alenka Bratušek še dolgo ostala v svojih čevljih. Hvala. Knjiga političarke je navadno taka, da je, če je njena biografija, pričakovati, da bo na naslovnici njena slika, njena fotografija. Tokrat ni tako, tokrat je na naslovnici risba čevljev, delo akademskega slikarja in grafika Rudija Španzla, ki ga prosim za nekaj besed ob tej priložnosti. Pozdravljeni in dobro večer. Pravzaprav zdaj bi moral govoriti o čevljih, ker pa nisem čevljar, bom pa stvar povedal na drug način. Jaz sem slikar, ne govornik, vendar pa me je na prošnjo Alenke pravzaprav začela zanimati tudi ta likovna plat te rešitve. In mislim, da ima Lenka danes iste čevle in to so čevli Roberto Cavalli, če tako rečem, to ni kar tako. Ja, in se pravi, jaz njih pogledal vsi strani, kajti na podplatu imajo svoj pečat heraldični kot grb in na špici. Skratka, taga čevla še jaz nisem videl. No, in mi nosimo peko pa bata pa tako naprej, ne? In to je bilo malo, kako bi rekel, zelo sofisticirano in po domač povedan se mi je fajn zdel. No, in da sem rekel po domače, kot tudi Lenka včasih, jo vide kakšen savinski, štajarski ausdruk v svojih govorih, kar se mi zdi tako božajoče, saj meni, ki sem bolj lokal patriot.
No in ta čevelj sem jaz potem narisal z oglem, narisal s tušom, no in naša odlična oblikovalka Janja Ošla iz Kranja, prekmurskega porekla, če tako rečem, da se ne bomo Štajerci sam hvalili, je naredila imenitno, lepo naslovnico, no in mislim, da bo ta knjiga imela vpliv, mislim pa posebno po tem času zdaj, ki je pač že predvolilni tako rekoč, ne, in bo odprla, jaz jo še nisem čital, verjetno druge vizure, se pravi drugo stran medalje. Mi smo bili osvetljeni z informacijami tako in drugače samo iz ene strani. Ne? In tukaj imamo pa zdaj šanso, da bomo videli tudi drugo stran medalje. Zdaj, jaz bi rekel še to. Alenka in jaz smo landsmani, to pomeni po slovensko rojaki, ampak mi tako govorimo. No, in mi je ljubo, da smo si blizu in obenem bi rad tudi rekel, da je Alenka pravzaprav in Iztok Purič, da sta botra moji sliki, ki visi danes na Brdu, poklon domovini, triptih 2,5 m × 8 m. In če ne bilo te dveh ljudi, Alenke in Iztoka, mi te slike ne bi imeli, no, imeli bi verjetno kaj drugega. Skratka, to je bilo naše srečanje, zelo kreativno in pa produktivno. Alenko sem pa srečal na zelo neobičajen način, ona je toliko in toliko mlajša, vedel sem za njo, vendar smo se srečali na eni sedmini. Ampak tudi to je del življenja, no in takrat sem spoznal tudi njeno mamo, ki jo lepo pozdravljam, ki je med nami, sestro Vesno, in pa njenega nečaka Levčka, ki je tudi tu, baje, pa jih še nisem videl. No in hočem reči, da smo mi Savinčani pravzaprav se dobro počutimo med sabo in smo lokal patrioti več ali manj. No in tudi v naši šprahi ali pa mu rekel izvajanju visoke slovenščine znamo biti včasih malo drugačni. Dej pa, ker je pa Savinska bila pa čistko, bom rekel, ekonomsko veliko močnejša od drugih delov Slovenije, ravno zaradi hmeljarjev, mi smo pravzaprav birovci imenovani, ne, in je bil standard tudi višji, zato se imamo za Štajerce deluks. Ja. No. In tako da se pravi, Alenka je v politiki, mi nismo, ampak se pravi, se ne ukvarjam s politiko, politika se z nami ukvarja, ne? Se pravi, da smo vsi politiki. Ja. No in to bi še rad rekel, da mi je ljubo, ne? Da bo zdaj osvetljena druga stran, kajti ta sedma sila, vemo, da ima strašansko moč, lahko zelo povzdigne stvari, lahko jih pa zelo zatre. In mislim, da ima naša Alenka skušnje takšne in drugačne. No in zato, ker se mi danes zdi celo, da je to en shod tistih ljudi, ki podobno razmišljamo ali pa jo imamo radi, takšen, da bi v tem trenutku in tukaj in zdaj zaželel srečno pot na novih izzivih, na težkih nalogah, na težkih plezalnih turah, ki se ji obetajo, ne, in danes ima čevle tudi z tem vzorcem, ki je Jaguar, ne, kar tudi malo, bom rekel, malo spominja na Alenko. No in se pravi, Roberta Cavallija ne bi pri njenih nadaljnih pričakujočih uspehih pa zamenil pa Manolo Blahnik. In takrat bomo pili iz tistega čevla tudi čampanc. Ja, hvala lepa. Hvala seveda Rudiju, sam še eno stvar bi rada dodala. Ni bilo namenoma, ampak očitno je bilo tudi to prav, da se je zgodil. Trije kraji v mojem življenju igrajo ali pa imajo posebno mesto. Prvo je seveda Žalec oziroma Žavc, kot rečemo mi, kjer sem preživela mladost. Drugo je Ljubljana, kjer sem študirala in še zdaj služim kruh oziroma hodim v državni zbor. In Kranj, kjer pa že kakšnih skoraj 30 let živim. In tudi pri ustvarjalcih te knjige sem uspela te tri kraje združiti. Tadej Ljubljana, Rudi Žalec in Janija Kranj.
Zdaj pa je čas, da malce vendarle pokukamo v vsebino knjige, seveda ne preveč, da boste lahko kot bravci potem uživali v vseh, ne samo skrivnostih, ampak tudi podatkih, ki jih ima ta knjiga. Zato vabim k besedi verjetno najbolj gostobesednega ministra v vladi Alenke Bratušek. Nekateri se že smejejo, to je strah in trepet novinarjev, ker odgovarja v eno zložnicah ali morda, če je v dobri formi, v dvozložnicah. Torej, dr. Uroš Čufer, minister za finance v vladi Alenke Bratušek. Dogovorjeni smo za 20 minut. Bomo videli. Hvala, sem si pripravil listek. V bistvu bil petek, tretji dan, ko smo bili drugi dan pravzaprav vlade. V sredo smo bili imenovani. V četrtek je bila primopredaja, ki je več ali manj PR-ovski del, ker se slikaš in to je to, plus srečanje z prve seje vlade. In v bistvu potem petek, ko začneš pravzaprav spoznavati, kje pravzaprav sploh imaš pisarno. In na ministrstvu za finance tisti del, ki pripada, bom rekel, ministru, njegovemu kabinetu bil prazen, ker ko se minister odide tudi cel kabinet in jaz nisem imel svoje ekipe še takrat. In v bistvu bila Suzana, poslovna sekretarka, ki je pravzaprav igrala vlogo moje poslovne sekretarke, šefice kabineta, pa še obeh državnih sekretarjev hkrati. In popovdne, proti treh popovdne mi reče, Uroš, jaz mislim, da boš mogel za vikend v nedeljo v Bruselj. Jaz se malo presenečen pogledam, ker tega nisem pričakoval. Se vprašam, kako to misliš, da boš šel v nedeljo v Bruselj? Prav ja, Evroskupina bo odločala v Cipru. Ok. In kam jaz s tem zraven? Ja, pač si del Evroskupine. Ok. In kako ne jaz odločam v Cipru, če še Slovenije ne poznam? Nisem si predstavljal ravno tako dobrega začetka. Rekla, ja, ok, to je pač ena od tvojih nalog. Ok, in če ne grem? Potem gre pač tvoj državni sekretar. In če ga nimam, gre drugi državni sekretar. In če tudi tega nimam, mi že sama povedala, da tudi tega nimam, potem gre pa ambasador. No, tega smo imeli. Tako da smo pač prosili ambasadora, da gre na mesto mene pač na to evroskupino. Ambasador običajno spremlja ministre na evroskupinah in na drugih skupinah, drugih zasedanjih v Evropski komisiji. No, kasneje mi pač ambasador povedal, da je to en najbolj brutalnih in agresivnih sej evroskupine, kar jih je bilo. Končala se pozno po noči. Nič podobnega ni nikoli prej v življenju videl in zaključila se tako, da je šel Cipr v bail-in in v popolno krizo. Ok, ampak v ponedeljek je to pomenilo, da ko so se vsi vprašali, kaj zdaj, kako naprej, so vsi ugotovili, da kdo je naslednji? Slovenija. Tako da bili smo na najboljši možni poziciji, kar se lahko da na začetku, mislim, da se slabše sploh ni mogla začeti. In dobili smo vso pozornost medijev v tako kratkem času, tako intenzivno, da se jaz sploh nisem zavedal, da je to nekaj popolnoma nenormalnega. In da je to, sem mislil, da je to pravzaprav enako. Okolje nam pravzaprav res ni bilo naklonjeno. Ampak, če pogledam in ko recimo gledam, kako različne vlade funkcionirajo, jaz vidim, da obstajajo dvoje vrste vlad. Dvoje vrste ministrov in dvoje vrste predsednikov vlad. So taki, ki so predsedniki biti in so taki, ki so predsedniki narediti. Predsednica in mi kot vlada smo bili od začetka do konca vlada, ki je bila popolnoma fokusirana v to, kako narediti. Razmišljali smo samo o tem, kako zaključiti našo misijo, ki je bila kako spraviti Slovenijo iz krize, čisto nobenega drugega fokusa, nobene druge zadeve nas pravzaprav ni zanimala. In mislim, da smo čisto vse, kar smo obljubili, tudi izpolnili, čisto nič nismo pustili takih stvari, ker bi bili pomembni, da bi jih da bi postali nezaključene. In ko pogledam, vidimo, da v Sloveniji še pravzaprav zelo veliko stvari za narediti. Na velikih področjih. Če samo začnem s prvim, pa ne bom šel zelo daleč v zdravje, ne razumem, kako lahko je zdravje bank bolj pomembno od zdravja ljudi, pa vidimo, da je problem bistveno manjši, bistveno cenejši, bistveno preprostejši, imamo vse gradnike, da lahko to skupaj zložimo, pa se pravzaprav v zadnjih 4 letih ni nič spremenilo,
krizo z bankami pa smo rešili v letu in pol. Tako da, Alenka, jaz verjamem, da v trdo dela, da ima ta prave cetile, ta prave vrednote, dobi vas, bom rekel, možnosti, da naredi tisto, kar pravzaprav ima namen narediti. In jaz ti želim veliko sreče in ti rad povedal, da lahko računaš name, kadarkoli želiš. Morda je bil to govor novega ministra za zdravje, ampak to prepuščam novinarjem, ki bomo seveda tudi dali besedo malo kasneje. Vlada Alenke Bratušek je bila kot seveda vse vlade doslej koalicijska vlada in z nami je kar nekaj, bom rekel, sodelavcev iz tistih časov, tudi seveda še sedaj aktivnih politikov in k besedi vabim enega od njih in sicer Matjaža Hana, poslanca socialnih demokratov, da izpolnimo tudi ta koalicijski del sodelovanja, ki je bilo uspešno in pozitivno. Malo da imam jaz v življenju tremo, ampak danes imam pa res. Prvi, zato, ker ne vem sicer, zakaj sem dobil ta privilegij, da v množici prijateljev, Alenka, v množici tvojih ministrov, v množici na koncu tvojih poslancev, dobim to priložnost, da tebe in tudi prijatelje ob tej pomembnem dogodku nagovorim. Zdaj, še to, medklic. Čufar ni tu govoril na svoji interpelaciji, kot je danes govoril. To je nemogoče. Pa vmes je malo socialista ratu, to me je tako Igor spremljal. To je, smo na pravi poti. Zdaj, kaj reči o naši dami tukaj pred nam? Lahko bi seveda jaz povedal marsikaj, kot koalicijski poslanec, da smo imeli dobro predsednico vlade, prvo žensko v zgodovini, da je Alenka dobra poslanka, da je bila Alenka zelo dobra direktorica direktorata za proračun. Zdaj, v tu se ne bom spuščal, kakšna si predsednica stranke, ampak glede na število ljudi si dobra predsednica stranke. Ampak danes bi rekel neki drugače. Zame je Alenka v prvi vrsti prijateljica. In prijateljstvo, dragi moji, ima samo eno lastnost. To, da je iskreno. In iskrenost je marsikdaj prijetno, marsikdaj pa tudi ni prijetno. Prijetno je seveda takrat, ko se hvalimo, ko se spodbujamo, neprijetno pa je takrat, kadar se grajamo in kadar smo tudi kritični. Takrat malo boli. A v Alenki Bratušek bi povedal rad nekaj iskrenega. V politiki in v življenju nasploh upam, da so te strinjali, sta dva tipa ljudi. Eni so veliko potezni, takšni, ki vlečejo naprej in ki v svoji veliko poteznosti tudi veliko tvegajo. So pa seveda tudi takšni, ki raje ostanejo na varni strani, a takšni, dragi moji, ne premikajo nemogočega. Alenka seveda ne sodi v to drugo kategorijo, ampak sodi v ono prvo kategorijo. Alenka je oseba velikih potez. Včasih ti ljudje s to veliko poteznostjo veliko pridobijo, vendar tudi veliko izgubijo. Deležni so veliko pohval, vendar v naši lepi Sloveniji tudi veliko graj. A odlikuje jih nekaj, kar verjamem, da vsi v tej dvorani neizmerno cenimo. Če se z njimi strinjamo ali pa ne. To, da so odločni, to, da so energični in to, da so pogumni. Ob tvoji izdaji, Alenka, te knjige, želim samo to, da ostaneš takšna, kot si. Veliko potezna in predvsem pogumna ženska.
da ti vse te kritike ne šežejo do živega in da sovereno še naprej po teh tvojih lepih čevljih hodiš po svoji poti. Že bom pa jutri prinesel. Hvala. Hvala lepa. Nocojšnja predstavitev je seveda ni namenjena samo, bom rekel, političnim prijateljem, sopotnikom in tako naprej, ampak tudi najširši slovenski javnosti, zato so seveda na predstavitvi tudi novinarji. In če je kakršnokoli vprašanje iz novinarskih logov v zvezi z knjigo ali pa karkoli povezano s tem, seveda prosim, sicer pa velja vabilo tudi za vse ostale goste nocoj. Če bi kdo želel karkoli v zvezi z knjigo dodati, vprašati, morda kakšen od ministrov povedati kakšno od, ne bom rekel anekdot, ampak kakšnih prigod na seji vlade, seveda vabljeni. Sicer pa bomo za besedo poprosili še posebno gostjo, to me je Alenka posebej prosila, in sicer je to njena razredničarka, gospa Jana Gorjup, ki jo prosim, da pove nekaj besed, predvsem v smislu, kako, ne bomo šli v detalje, kako je bilo v srednji šoli, ampak kako danes gleda na svojo nekdanjo, bomo rekli, varovanko. Dobri večer. Kako gledam? Gledam vedno lepo. Nikoli nisem gledala grdo. Nikoli se ni iskrilo, ker ni bilo te potrebe. Toliko hvale, ko slišiš danes. Jaz bom povedala pa nekaj zelo realnih stvari. Ko je Alenka prvič prišla v razred na srednji tehnični šoli, je rekla, a moramo mi imeti tu nota pouk? Sem rekla, oprosti. Rekla, a vi nas mogoče ne vikate? Sem rekla, ja, a želite, gospodična? Rekla, jaz sem tvorišica Bratuškova. Njena angažiranost, njena družboslovnost, njena revolucionarnost je prihajala vedno do izraza. Bila sem njena učiteljica, ne boste verjeli predmeta, ki ga marsikdo danes več noče slišati, samoupravljanje s temelji marksizma. In nemščine, tako je. Pri samoupravljanju temelji marksizma smo delali revolucijo, ne? In ti nadobudneži so rekli, zakaj mi ne moremo biti druga Švica? Kaj vse sem jim povedala? Na koncu, ko nisem imela več besed, sem rekla, zato ker nismo Švicarji. Mislim, da je v tem tudi danes nekaj resnice. Učila sem nemščino. Nekaj mi je žal. Draga Alenka, da na tistem nesrečnem zagovoru v Bruslu nisi govorila nemško. Bolje znaš. Ne samo vsebinsko, tudi izrazoslovno, da o sintaksi in o drugem ne govorimo. Kakšna dijakinja je bila? Povprečna. Vendar njeno srce je bilo široko. Zbunila se je tudi za Boštjana Vesleta, ki se mu je pri fiziki naredila krivica. A je tako, Alenka? Je tako. In ko smo se na drugi obletnici mature srečali, ta dva človeka prideta in rečeta, a veste, kaj je ratalo iz naju? Sem rekla, nekaj vem, veliko slutim, vsekakor pa tebi, kot tudi Boštjanu, želim na vajni profesionalni poti, ne samo tako vlado in ne samo take čevlje, stopi tudi v večje, višje, ker ti to pripada. Dovoli, da ti tudi danes jaz da podarim nekaj majhnega. Namreč izdala sem monografijo na temo, ki bo za našo družbo in tudi za tvojo vlado, ki prihaja, sem pripričana. Zelo pomembna. Namreč monografija o staranju. To je izziv slovenske družbe, ki se država do sedaj z njo ne ukvarja tako, kot bi se morala. Pa ne zato, ker sem že jaz tako stara. Zato, ker prihajajo časi, ki to zahtevajo. Alenka, vse dobro ti želim. Še enkrat k besedi vabim ministre in vse druge, seveda, sopotnike, sodelavce, prijatelje, novinarje morda. Sicer bomo s tem uradnim delom predstavitve končali in potem se bo nadaljevalo najprej podpisovanje Alenke in knjig. Medtem seveda tudi opozarjamo na stojnico didakte, kjer so knjige na voljo po danes diskontni ceni, ne, gospod Zaman.
In potem seveda druženje in pogovor o tem, kar je bilo, predvsem pa o tem, kar nas druži in kar je pred nami. Če ni torej več dodatnih vprašanj, se vam vsem skupaj zahvaljujem in prosim malenko za sklepno misel. Ja, kaj naj pa zdaj na koncu še enkrat povem, da sem neskončno vesela in ponosna, da je seveda ta knjiga danes pred nami, ampak še bolj na to, da sem dobila možnost in bila prva predsednica vlade v naši državi. Hvala še enkrat vsem, ki ste mi to možnost dali. Hvala vsem, ki ste pri stvareh, ki smo jih sprejemali, pomagali. Jaz sem še danes prepričana, da smo naredili ogromno delo. Ni bilo lahko, večkrat je bilo težko kot lahko, ampak če veš, da je nekaj dobro in da je nekaj treba, potem je pač te stvari potrebno narediti in jih ne prelagati v prihodnost. Res je, da mi te možnosti niti nismo imeli, ker če bi mi to prelagali, potem bi probleme slovenske države reševal nekdo drug. Še enkrat iskrena zahvala vsem, ki so mi pri tej knjigi pomagali in seveda si želim, da jo bo prebralo čim več Slovenk in Slovencev. Hvala, da ste danes z mano. Prosim, imamo vendar je tudi novinarsko vprašanje, če lahko Vladimir Vodušek, Top TV, Top TV. Jaz bi sam prašal mogoče o političnih načrtih, ne, sicer sem že zdaj v zadnjih dnevih večkrat prašal, kakšne so politične načrte. Gospod Lenke Bratušek, zdaj seveda za te volitve in pa seveda po teh volitvah, ne, mislim predvsem glede na to, da vidim, da je precej potencialnih koalicijskih partnerov ali pa tukaj. Zdaj to ni politični shod, tako da jaz tudi ne bom delala politične propagande in tudi to v našem terminu ni bilo načrtovano, da bo dan, preden bo ta knjiga izdana, odstopil predsednik vlade. Tako da tudi jaz tega nisem vedela. Ampak kakorkoli, volitve so pred nami, na volitve gre stranka z svojo listo, s svojim programom in jaz verjamem po volitvah v odlično levo-sredinsko vlado, ki je edina prava pot Slovenije za naprej. Še gospod Jerko Čehovin. Ja, draga Lenka, bil sem tudi del tega tima, tukaj nas je kar nekaj. Ja, in seveda poznamo marsikaj, kaj pa tudi ne, pa tudi ostali ne. Pa bi te vseeno prosil, če bi morda kakšno stvar le malo nam odkrila iz te knjige. Če bi nam kakšno stvar le malo povedala, da ne bomo tako hitro končali. Ker v državnem zboru smo bili tak navajeni nakladati dolgo časa. Ja, glejte, knjiga, ko sem povedala, da bomo pisali mojo knjigo, se je marsikdo verjetno vprašal spet še ena biografija politika od začetka do ne vem kam. To ni tipična politična knjiga, res se dotikamo samo obdobja od konca leta 2011, ne, prej. In seveda so v knjigi opisani dogodki tako vlade, kaj smo delali na vladi, kot tudi dogodki, ki jih mi tukaj nekateri poznamo, se pravi dogodki sestavljanja vlade, kako smo prišli do ministrov, kako smo Uroša Čuferja našli tako rekoč, ne pet, ampak minuto pred 12. in kako so bili novinarji negativno nastrojeni do njega, ker pač do takrat ni bil v politiki, je bil že to problem, tist, ki pa je v politiki, je pa to problem. Skratka, težko najdeš v Sloveniji človeka, ki bi ga bili
pripravljeni pohvaliti. In takrat smo pač neskončno, sem imela neskončno srečo, da je Uroš rekel, da bom minister in še danes sem hvaležna za to, ker proračun poznam, ta me ni skrbel. O bankah pa prav velikih izkušenj nisem imela in to je bil pa Uroš tisti. Tako da pri proračunu pa mislim, da sem mu kar kdaj mal pomagala. Seveda je opisano tudi dogajanje v stranki, ki je vodila vlado in razpadla. Zakaj je bilo tako? Veliko je, mislim, kar nekaj je ljudi, ki v knjigi povejo, ne da jaz razlagam o dogodkih, ampak povejo, kako in kaj. Eden je bil omenjen, to je Uroš Čufer. Oli Ren je povedal par besed. Moja politična sopotnica in prijateljica Maša Kociper, kar bom rekla, moj prijatelj Aleš Čerin, Jernej Pavlič, ki je bil takrat šef kabineta in je vse skupaj res zelo odblizu spremljal, Roman Jakič, ki pove, kaj se je dogajalo v Bruslju, ker tudi seveda kljub temu, da to ni najbolj srečen del moje preteklosti, seveda ne bežim od nje in tudi to smo urisali, kako in kaj se je dogajalo in za nekoga mi je še posebej žal, da ga danes ni z nami, to je gospod Miran Goslar, ki na žalost ni mogel priti, ampak tudi njegovo pismo, ki mi ga je napisal po prihodu iz Bruslja leta 2014, je v tej knjigi objavljeno. Tako da je kar nekaj zanimivih stvari, je po moji oceni veliko stvari, ki jih mogoče nekateri, ki smo danes tukaj poznamo in vemo, velika večina Slovenk in Slovencev pa ne. Prosim. Ja, lep pozdrav še z moje strani. Jaz vprašanj glede knjige naše predsednici ne bi dejal, bi pa vprašal avtorja, glede na to, da sem ga mu priložnost spoznati v zadnje pol leta. Mogoče, da še on pove, kako se mu vsa ta knjiga zdi kot zunanjemu opazovalcu, oziroma kaj se on skozi vse te intervjuje, skozi vsa ta srečanja, skozi vse podatke, ki smo jih pridobivali iz Ministrstva za finance, iz Umarja, da smo res orisali situacijo, ki se je dogajala iz vseh teh let, kaj se je on mogoče zapomnil oziroma kaj je njegova izkušnja, ki je pisal to knjigo in bi jo predal bralcem, ki bodo brali to knjigo. Pa, če jaz lahko še nekaj dodam, kaj se ti je zdelo skozi vso to najbolj zanimivo ali pa fascinantno? Mislim, ena stvar je bila tudi, ko sem prej govoril o tem, zakaj sem sprejel to delo. Jaz sem potem, ko mi je Uroš pač povedal, da bi za to ponudbo, sem šel neke vrste anketo narediti, sem spraševal zelo različne ljudi, da bi pač lahko napisal knjigo Alenki Bratušek. In večinoma so me tako čudno pogledali in potem so še kaj pojamrali, ne, tako Alenka Bratušek. Ne. Pa sem spraševal, kaj je pa, mislim, narobe, zakaj je pa to, to tako razmišljal, nihče ni znal povedati, kaj je. Ne. Nihče ni znal povedati, Alenka Bratušek naredila to narobe ali pa nek tak splošen vtis je bil. Ne? In se mi zdi, da je podobno, če bi šel slovenske novinarje spraševati, tudi tiste specializirane. Ne? Jaz sem preprosto, me moti ta mentaliteta zlate ribice, ne? Da se dan se nekaj zgodi, potem se neka skupina ljudi ustvari, ki trobi v isti rok neko javno mnenje, vzpostavi se pa sploh ne razmišlja, kakšna je dejanska stvar sama na sebi. Ne? In se mi zdi, da se Slovenci tudi volitev lotevamo na nek tak način, ne, nek brez razmisleka. Zdaj pa, kot pisatelj mi je bil seveda izziv, kako pisati o stvareh, ki so se zgodile leta 2013, pa še prej, 2014, v času, ko je tist, kar se je zgodilo včeraj, že mimo, kar nas več ne zanima. Ne. Zato seveda mi nismo šli v kronologijo. Ne. Takrat meseca, februarja smo sprejeli to, marca to, ampak smo izpostavili tist, kar je za to zgodbo pač pomembno. Ne? In kar jaz mislim, da je, kar je Uroš, ta drugi Čufer že povedal, da je ta vlada bila izjemno, izjemno uspešna in učinkovita. Ne? Dejansko
ljudje pač ne vejo, da smo imeli trojko pred vrati in da takrat pa ne bi bilo štrajkov učitelj za dva in ne vem koliko promila više plače, ampak bi nam precej, bi se poznali to. Ne. In seveda, odprl sem je nek nov svet, ampak kar se dela samega tiče, sem imel pa že nek vzor prej, ne, tehnično gledano, sem z Goranom Dragićem precej podobno delal. No. Tako da, seveda je bil izziv tudi knjigo narediti pravočasno, ne, ker smo jo hoteli že v bistvu do novega leta, pa smo mečke zamudili. Meni je bilo pravzaprav zelo, zelo fajn te stvari delati in kolikor sem imel strahov, da knjiga mogoče ne bi uspela, sem zdaj čist pomirjen. Ne. Mislim, da boste presenečeni, da je dejansko berljiva, ne, da to ni nek bilten ali pa neka EPP za Alenko Bratušek, ker so no tudi, recimo z ljudmi, s katerimi smo se pogovarjali, so bili tudi kdaj kritični, ne, in to smo vse pustili, ne, to mi je bilo pre Alenki všeč. Prebrala je, ne vem, kako je prebavila, ampak je to vse ostalo notno. Gospod Mirko Brulc, samo sekundo, da pride mikrofon, da boste slišani. Hvala lepa, sem prišel z vetrovne Primorske, pa ne morem zdaj kar domov iti, ne. Alenka, ko si se presedla na našo stran v parlamentu, se spomniš, Borut Pahor je sedel vedno na strani SDS-a, danes tudi nekdo tam sedel, ti si pa takoj prišla na našo stran in mi smo bili srečni. Če se spomniš, vedno, ko so te ožemali tvoji prijatelji tudi iz Kranja, ne, s poslanskimi vprašanji, sva te vsaj Srečko mehom bodrila in ti pisala kakšno sporočilo, da ni tako slabo in da smo še s tabo. Zdaj mi pa povej, ti boš to zdaj lahko rekla, pa kdo so ti strici z ozadja? Zdaj so to nove, stare sile so zdaj, niso več strici, zdaj so stare sile. Ker sem jaz star, imam še nekaj sile v sebi, ma povej, kdo so to? Hvala. Ja, v mojem primeru, Mirko, si že povedal, ne, da sta bila to Brulc in Meh, ki sta od ozadej mi čuvala hrbet. Sicer so pa meni te zgodbe in izgovori tako mal, bom rekla, ne za prave politike. Če ne, dej na mizo, kdo je kaj hotel, kdo je kaj želel od tebe, če ne pa boljš, da si tih. Vsaj jaz tako mislim. Je treba iti do konca. Zdaj pa, ker imam... Ker imam glih mikrofon, pa sem na začetku pozabila, veliko politikov danes tukaj tistih, ki ste bili z mano, ampak eno bom pa posebej pozdravila, to je gospa Ljudmila Novak. Res sem vesela, da je danes z nami in predvsem z mano in midve se lahko popolnoma normalno pogovarjava, tudi na kosilo lahko greva. Nimava v marsičem enakih stališč, marsikaj pa mislim, da bi tudi skupaj lahko uredile. Tako da, Ljudmila, res hvala, da si danes tukaj. Še nekaj besed Maša Kociper. Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Jaz tudi nisem bila pripravljena, da bom karkoli povedala, tako da nimam nobenega srca parajočega govora in hvalnice za Alenko. Sem jo nekoliko pohvalila v knjigi, pa še to premalo. Sem jo pohvalila tudi kdaj na kakšni drugi priložnosti, ampak ob tej priliki bi pa povedala nekaj druga. Jaz sem, kot vedno rečem, odnekdaj imela rada politiko. Gledala različne serije, filme, West Wing, pa vse Yes, Prime Minister, pa vse na to temo, pa House of Cards, pa seveda Borgen in tako naprej. In ko se je to obdobje začelo takrat leta 2011, se mi je zdelo vse skupaj izjemno vznemirljivo. In posebej mi je bilo pa všeč, da sem takoj na začetku tega dogajanja našla soborko. Soborko, s katero sva se zaštekale pravzaprav tisto minuto, ko sva se spoznale. In sicer je bila to ena predstavitev
ko je takrat seveda Zoran Janković predstavljal svojo ministersko ekipo, smo mi tam stali in on nas je postrojil, rekel, to so programski vodje, in je povedal par besed in potem je rekel, imate novinari še kaj vprašanj? In novinari so nekaj vprašali in ko je hotel Zoran Janković začeti odgovarjati, je misla, Alenka je že tako nekaj malo naprej stopila in začela ona odgovarjati na vprašanje, ki je bilo postavljeno in se sisla, my kind of woman. In tako sva potem nekako obe imele to željo in poslanstvo, da nisva samo neke navadne političarke, ki tam sediva in stiskava gumbe in preživiva 4 leta, kar se da mirno, ampak da res tudi nekaj narediva. Ne. Bile sva skrajno naivne, ne. Za zdaj 8 let skoraj nazaj sva včasih prav krohotava, kako sva bile naivne in kako sva misle, da bova v enem letu spremenile svet. In kako naj jo Jožef Jerovšek izbezumil v 5 minutah za svojimi lažmi in tako naprej. Jaz se spomnim, da je na eni od prvih sej rekel, gospa Kocipar, da vas ni sram, ko ste kazenske spise v predale na sodišču pospravljali, jaz sem raznesek. Jaz v življenju nisem s kazenskimi spisi delala. Jaz sem se trudila tam 1 uro njemu na odboru povedati, da jaz pa že nobenih spisov nisem nikamor pospravljala. Skratka, zelo sva bile idealistične, entuzijastične, nevešče v bistvu te politike, ampak zelo, zelo iskrene v tem svojem prizadevanju, da bi se nekaj spremenilo. In to je vodilo Alenko potem tudi, ko je bila predsednica vlade in tako kot je lepo povedal Uroš, brez nekih preračunljivosti političnih, dolgoročnih, ali bomo obstali ali ne, nas je takrat gnalo samo to, da rešimo to situacijo, potem bomo pa že videli dalje. Vsi smo verjeli vase in svoje sposobnosti, da nismo odvisni od politike in lahko preživimo tudi drugače. Alenka je bila vedno pogumna, vedno je naredila, kar je lahko, bila je neustrašna, tega se ne sme reči javno, pa vendar vedno rečem, da ima več J, pa 3 pikce, kot marsikateri moški. In tako je vodila tudi vlado in zato jo imam rada. In jaz sem tista, ki zna tudi kaj kritičnega povedati, včasih to težko prenaša, še dan današnji to težko prenaša. Ampak pol se midve malo na hitr spokova in kot sem napisala v knjigi, prej ko slej ena reče, dejva zdaj iti na kosilo in se normalno zmeniti do konca. Ampak to je to, kar ljudje potrebujemo, nekoga, ki nas podpira in nekoga, ki nam tudi kritično nastavi ogledalo. Tako da zaključujem s tem, da povem, da je politika lahko tudi zanimiva in razburljiva, ne samo slaba in zavržna in tako naprej. In lep pozdrav vsem kolegom, soborcem, ki smo se v tistih časih skupaj borili, članom stranke, članom koalicijskih strank, stricem v ozadju, ministrom in vsem ostalim in vesela sem, da vas vidim na kupu in seveda vesela zate, Alenka. Še nekaj se mi zdi pomembno, rdeča nit te knjige, ali pa ne rdeča nit, ampak pomemben del knjige je seveda tudi razmišljanje gospe dr. Aleksandre Kanjo-Mrčela, namreč razmišljanje o tem, koliko je na zgodbo Alenke Bratušek, ki je seveda opisana v tej knjigi, vplivalo dejstvo, da je ženska. Govorimo o seksizmu in znotraj knjige najdete nekaj zanimivih razmišljanj, vas pa prosim samo za par besed. Ja, najlepša hvala. Bilo je v veselje mene sodelovati pri tej knjigi in opazovati. Pravzaprav povabljena sem bila zaradi tega, ker sem Alenko, ki je izjemna oseba, opazovala tudi kot ne samo političarko, ne samo človeka v politike, ampak žensko v politike. Torej, zaradi raziskovanja, mentoriranja druge Aleksandre, Aleksandre Klopčič, ki je napisala magistersko nalogo o Alenki. Torej, Alenka je bila predmet najnega raziskovanja in sva ugotovili nekaj, kar nisem želela ugotoviti. Jaz tudi nisem srečna, da sem danes tukaj. Ker če ne bi bilo seksizma, ne bi bilo metafora čev, ne bi bilo mojega raziskovanja, torej ne bi sploh uspel ta trik začevli. Ne, toliko krat danes smo omenili spol Alenke Bratušek in to je lahko prednost ali pomankljivost. Skozi raziskovanje smo ugotovili, da je bila za Alenko, ki je morala veliko stvari dokazovati. Ena od teh stvari je bila, da je morala dokazati, da kljub temu, da je ženska, je sposobna. In to je
mogoče malo žalostno, ampak lejte, s tem se podirajo stereotipi, ko dobimo tako zelo izjemno žensko, ki tako zelo dobro opravi svoje delo in sem zaradi tega vesela. Hvala lepa. Izid knjige je seveda tudi kulturni dogodek in mislim, da je prav, da ob koncu k besedi povabimo še ministra za kulturo v vladi Alenke Bratušek in potem bomo seveda dali besedo še spoštovani gosti Ljudmili Novak. Uroš, prosim. Uroš je tudi eden od stricev v ozadju glede te knjige. Ja, ja. Dobro se oglejte tega strica. Ne? Lep pozdrav vsem. Ko je Alenka začela razmišljati o tej knjigi, me je poprašala, kako naj se tega loti. In jaz sem mi nekak, ker se v življenju sem tako drugače povezan s knjigo, nekak namignil, da napisati samo knjigo je pravzaprav najlažji. Še najlažje je bilo napisati neko dost običajno biografijo. Ampak ne vem, v čem je to pravzaprav smisel. Predvsem zato, ker seveda Alenka je posebna figura v tem političnem prostoru, je posebna oseba. In moj predlog je bil, da pravzaprav nej se poskuša v smislu nekih teh političnih knjig, ki jih je v tem našem prostoru v resnici zelo malo, najti nek izviren način, kako predstaviti to njeno zgodbo. Po eni strani je seveda ta knjiga dokument tistega časa, zlasti pač obdobja marec 2013, in potem september 2014. Po drugi strani je pa to en tak iskren zapis, brez vsakršnih olepševanj, interpretiranj, nekih pavšalnih mnenj. Na ta način, da ko boste to brali, tisti, ki še niste, jaz sem imel priliko prebrati, moral sem prebrati že dvakrat, ne? A nisi še prebral, ne? Kako nisi? Ja, sej bom. Ko boste to prebrali, boste razumeli, da marsikdo zaradi te knjige v slovenski politiki, predvsem pa v slovenskih medijih, bo moral res globoko se zamisliti. In bistvo dobre knjige je to, da daje misliti. In ta knjiga daje misliti. Bravo, Alenka. Prosim še gospod Ljudmila Novak za nekaj besed. Spoštovana Alenka, spoštovani vsi tukaj zbrani. Mi dve nisva prijateljici, sva pa dobri kolegici in spoštujeva druga drugo. In danes, če so pravi mediji tukaj, me bodo gotovo ožigosali, da sem se prodala SD-ju, ker sedim med dvema SD-jevcema. Ali da bom morda prestopila v kakšno drugo stranko. Ne bom, jaz sem to, kar sem. Sem pa Alenko zagovarjala kot ženska, ker sem tudi določene stvari sama podobno doživljala oziroma doživela. In ko so se spuščali v njeno frizuro, ali ima figo, ali ima oprane lase, ali nima, ali ima prekratke hlače, ali kakšne čevle ima, sem rekla, a je to pomembno? Ženska na tako pomembni funkciji se nima časa zase, ker vem tudi svoj položaj, ko doma še delam do zadnjega, se hitim hitro zrihtati v avto, v Ljubljano in tako naprej. Ljudje pa mislijo, da imaš celo ekipo, ki ti frizuro ureja, ki skrbi za tvojo garderobo, da smo, ne vem, manekenke, da smo kot napovedovalke ali ne vem kaj. Politična funkcija, politično delo je zahtevno. In ženska ima malokrat čas poskrbeti zase, ker mora doma tudi za druge stvari poskrbeti, potem šele pride na vrsto. Tako da v začetku mi je šla celo zelo na živce, bom rekla, sploh ko je bila v opoziciji in tudi kot predsednica vlade sva se najprej sporekli že na prvi seji. Normalne odnose imava zdaj, ko sva obe v opoziciji, tako da sem vesela, da se znava normalno pogovarja, spoštovati, tudi če imava velikokrat zelo, zelo različna mnenja, zato ker tudi sama želim gledati na človeka najprej kot na človeka, spoštovati ne glede na to, kakšno prepričanje ima kdo, kakšne stranki pripada in si želim, da bi bilo v slovenski politiki več takšnega dojemanja politike, kot jo znava midve ubirati. In tudi nekaj še... Ka
karkoli v politiki narediš, nikoli ne moreš vsem ustreč, nikoli to ni vsem všeč. Jaz bom rekla, tudi vse Alenkine poteze ali pa poteze njene vlade mi niso bile všeč, jih ne moremo odobravati, ker pač pripadam drugemu političnemu polu ali pa ne vse, marsikaj pa ja. Bom mi pa rekla Alenki hvala, da je takrat prevzela to nalogo, kar pač ženske znamo, ko je zelo težko, takrat ni veliko junakov, ki bi bili pripravljeni nekaj sprejeti. Tudi sama imam te izkušnje. Alenka je nalogo sprejela, po svojih najboljših močeh izpeljala in zato Alenka tudi hvala, ker si tudi zame delala, čeprav sem bila v opoziciji, ampak vodila si našo državo in marsikaj dobrega tudi naredila. Hvala lepa. Ne vem, če bi si lahko želeli lepši zaključek tega večera. Seveda še vedno velja vabilo k besedi. Sicer pa predlagam, da to čudovito razpoloženje podaljšamo v neformalnem delu druženja v sosednem prostoru. Alenka pa bo, kot smo že povedali, podpisovala knjige v svojih čevljih in seveda Tadej Golob. Hvala lepa vsem za čudovit večer in upamo, da bomo nadaljevali to vzdušje še v sosednem prostoru.